Lep pozdrav. Najprej naj vas vse lepo pozdravim in povem, da sem zelo, zelo ponosna, da v teh naših krajih vidim tako veliko ljudi. Še predvsem tule pri naši prelepi Sveti Heleni. Zahvaljujem se organizatorjem in vinogradnikom, da so me izbrali za letošnjo vinsko kraljico in obljubim, da bom po najboljših močeh predstavljala te naše lepe kraje. Vsem vinogradnikom čestitam za letošnjo dobro letino in zavedati se moramo, koliko je vloženega truda in dela čez celo leto, da pridelajo žlahno kapljico, ki jo mi seveda danes lahko pijemo. In upam, da se naslednje leto vidimo v takem številu oziroma večjem številu in upam, da bom videla vse vaše obraze tudi naslednje leto tukaj pri Sveti Heleni. Sicer pa moram povedati, da zadnje čase slišimo pač ogromno o teh prometnih nesrečah in tako dalje, predvsem zaradi alkohola in vas pozivam, da vino predvsem pijemo bolj kot ne zaradi kakšen kozarec zaradi zdravja, če pa že spijemo okay, na kakšni taki prireditvi, pa poskrbimo pač za prevoz, da se ne dogajajo te nesreče. Še enkrat se zahvaljujem organizatorjem in vam želim prijetno, lepo sončno nedeljo in da se poveselite z nami tu na Sveti Heleni. Hvala lepa. Hvala Špela za lepo besede. Prosim, da se pridružiš vinogradnik.